fericit o săm, prescat Iosipa Iucicea, că mă doc scos govorinile pe care mă mă pomagă, prescat Iosipa Iucicea, se unic leti cu nonul dociu, da, unic tribuni, razgovoru, forumu, cu obrășanii novinarstva, spektor je zelo širok in potem je to temeljno odločitev, za katero je dal pobudo direktor nove založbe, nove revije, gospod Zalaznik, se je potem te ideje prijel čisto na konkretnem nivoju gospod Peter Lah in so obrnili na določene novinarje in druge ljudi, ki se ukvarjajo z novinarstvom, in jih povabili k sodelovanju. Od vseh povabljenih sta dve tretjini prišli, tako da bomo lahko začeli z delom. Gospod Lah je tudi koncipiral zadevo, to vabilo, ki ste ga prejeli, in vsebuje osnovne teze in bo tudi vodil pogovor. Koliko bomo imeli te tehnične težave, mikrofon in to ne vem. Ta ambijent, tukaj smo pa zato, ker je dvorana za ston, mora pa vsak nekaj malega naročiti. Jutri imamo podelitev Jurčičevih nagrad pa v kongresni dvorani. Tisto bomo plačati 600 evrov ali koliko, no danes smo tega oproščeni. Bo pa sredo malo slabša kakovost, ker tam ne usmiljeno govorijo vedno. Zdaj, kdo je zelo občutljiv, da bo to motilo, kakšno pa ne bo. Zase nas bodo pa pritekljivi govorci, tako da bomo pozabili na vse te druge šume in glasove, ki se pojavljajo. Hvala lepo vsem, da ste prišli. Zdaj pa prosim dr. Petra Laha, da nadaljuje. Hvala lepa, gospod Demšar. Dobro večer, še v mojem imenu. Da veseli, da ste prišli. Posebej pozdravljam tudi goste, ki ste se odzvali na vabilo, da bi danes nocoj govorili o kakovosti in avtonomiji v novinarstvu. Proti koncu lanskega leta smo člani upravnega odbora sklada Josipa Jurčiča sklenili, da dogajanje v slovenskem medijskem in novinarskem prostoru ne bomo spremljali le s tradicionalno podelitvijo nagrad. Ampak želimo tudi bolj aktivno spodbuditi refleksijo o dogajanju na tem področju. Gotovo je svoj k tej odločitvi prispevalo tudi sprejemanje novega zakona o RTV Slovenija, ki je doživelo sprejemanje klavrn epilog. Sklenili smo torej, da zberemo za isto mizo ljudi, ki živite z novinarstvom in mediji ali pa poglobljeno razmišljate o njih. Pri prvem srečanju smo izbor omejili na novinarske medije. Upam, da bodo sledila druga omizija, ki se bodo posvetila še drugim vidikom. Predno pa uporabim druge tri minute svojega časa. Mi dovolite, da povem, po kakšni logiki sem vabil udeležence, ki boste spregovorili v prvem delu. Trdno verjamem, da je največja vrednost tovrstnih srečanj, da se pogovarjamo in izmenjamo svoje izkušnje, komentarje, predloge. Zato upam, da nas bo več prišlo do besede. Če bo zaožimo mizje, tule manj članov. Napovedanim udeležencem pa sem vztrajno ponavljal, naj bodo kratki, za kar se jim že vnaprej zahvaljujem. Pogovor sem želel pritegniti ljudi s čim bolj raznolikimi izkušnjami. Zato smo tukaj novinarji, uredniki, založniki, bralci, angažirani državljani in akademiki, zaposleni v javnih in zasebnih medijih, nacionalnih in regionalnih, domačih in takih s tujimi lastniki. Naš skupni imenovalec je prizadevanje za kakovostno, avtonomno in človeku prijazno, predvsem pa demokratično novinarstvo. Še kratka beseda o tistih, ki jih ni tu. Dr. Suzana Žilič-Piščov se je opravičila zaradi novih delovnih obveznosti. Tamara Vonta in Marko Crnković pa sta zbolela včeraj in danes. Že pred časom pa ste se zaradi delovnih obveznosti opravičili dve kolegici iz Fakultete za družbene vede. Naša zasedba torej ni popolna in tudi ne bi mogla biti. Zato preprosto ni prostora in čas. Nikakor pa kot organizator tega večera nisem imel namena, da bi kogarkoli izključil ali zapostavljal.
svoje osebinske opombe želim ilustrirati s kratkim dialogom med Žarkom Petanom in človekom, ki mu je v nas svobodnih in prijaznih časih povzročil krivico. Veš, bili so pač taki časi, je dejal ta človek. Ne časi, ljudje so bili taki, je odvrnil Petan. Ko govorimo o kakovosti, torej govorimo o ljudeh. Seveda smo vsi vpeti v tako in drugačno strukturo, ki nas omejuje. Vendar je z idejo in kakovostjo tako kot so živi. Vedno najde pot do sonca in požene korenine, celo v beton. V nagovoru s prejemu za katoliške novinarje pred 10 dnevi sem naštel 9 značilnosti kakovostnega novinarstva, kakor ste jih pred 10 leti zapisala ameriška novinarja Bill Koch in Tom Rosenstiel. In to so, prvič, novinarstvo je najprej in predvsem zavezano resnici. Drugič, novinari so najprej in predvsem lojalni do državljanov. Tretjič, bistvo novinarstva je v preverjanju informacij, v verifikaciji. Četrtič, novinari so neodvisni od tistih, o katerih poročajo. Petič, novinarstvo pomeni neodvisen nadzor nad tistimi, ki imajo moč. Šestič, novinarstvo ustvarja prostor za javno kritiko in iskanje kompromisov. Sedmič, tisto, kar je pomembno, novinar predstavi na zanimiv in relevanten način. Osmič, novinar novice podaja na razumljiv in celosten način. In devetič, novinari morajo biti svobodni, da delajo v skladu s svojo vestjo. Pogosto se vprašamo, kdo pa je zadolžen za to, da bo novinarjevo delo v skladu s pravkar omenjenimi zahtevami. Zagotovo ni to naloga represivnega državnega aparata. Ključen pri tem je novinar kot moralna oseba, ki lahko izbira med alternativami. Med ostalimi deležniki, to so bralci in gledalci, državljani, politiki, gospodarstveniki, novinarski kolegi, med njimi pa želim izpostaviti zavod, urednike in stanovske kolege. V preteklem letu sem prelekal podatke iz 2 empiričnih raziskav, iz ankete 400 novinarjev in iz intervjujev z nekaterimi člani novinarskega častnega razsodišča. Oboje mi daje misliti, da v slovenskem novinarstvu nimamo starost, to je preizkušenih in spoštovanih osebnosti, ki imajo veljavo ne le zato, ker so vešči s peresom, ampak predvsem zato, ker poosebljajo etično in profesionalno kakovost. Zato naj končam z drugo izjavo, tokrat iz ust nemškega ustavnega sodnika in poznejšega predsednika države Romana Herzog. Rekel je, Hitler ni prišel na oblast zato, ker bi bila weimarska demokracija slaba. Na oblast je prišel zato, ker weimarska demokracija ni imela zadosti demokratov. Tudi z novinarstvom ni nič drugače. Niso odločilni kodeksi, ampak ljudje, ki jih izvajajo. S tem opaženjem, ki je, kot vse, kar bomo danes to rekli, odprto za diskusijo, zaključujem svoje opaske in vabim ostale udeležence, da spregovorijo. V prvem delu vas prosim, da se vzdržite komentarjev in vprašanj, si jih zapišete, potem v drugem delu pa bomo odprli prostor za vaše pripombe, predloge, komentarje. Hvala lepa. Torej, počešen sem, da lahko začnem, tole prvi pomladi smo bili čisto prezadnji. Sem Marjan Dolar, govorim od Grada Morske vale iz Murske Sobote. Verjetno vsi še niste bili v Murske Sobote. To je eno podeželjstvo mesto s enim prekrasnim radijem. Vesel pa sem, da lahko sem imel dotaknem mizu za to, ker bi rad upozoril, kako težko se vse tisto, kar je kolega Lah zdaj govoril, udejanja v takem okolju. Mi v tem novinarskem jeziku pokrivamo 27 pomorskih občin in če imamo občutek represivni aparat na državni ravni
dela svinjarije znotraj novinarstva in duši neko svobodno in autonomno misel, si lahko predstavljate, kako mali županički to zvesto poslanje, kako se vsak posebej počuti najmanj ministra za kulturo v svojem okolju, mi pa, ki moramo preživeti tudi v tem okolju, to je druga kruta plat tega našega delovanja, ki je razvojno retardirano, kjer je propadla Mura, kjer je propadla Dunjorka, kjer propada kmetijstvo pred našimi očmi in živimo da vse skupaj v marketinga, ena grda beseda. V dopisu, ki sem ga poznal dr. Petru Lahu, ko nas je povabil v sodelovanju, sem napisal, da si za to, kako si jaz predstavljam svobodno novinarstvo, želim predvsem čim manj regulativa strani države. Bi pa eno regulativo zelo nujno predlagal, da se zelo jasno napiše, da lastništvo medija nikakor ne predstavlja lastništva nad resnico, lastništva novinarjev, ki delajo to medijo. In to se žal v Sloveniji prepogosto dogaja, da so tajkuni, kako jim že vse rečejo, tisti, ki so kupili medij na način, da jim je banka dala kredit, ki ga potem ta medij odplačuje, se pravi, niti centa svojega denarja porabili niso, pa so postavili lastniki, pač bolj so se znašli, oni so nenadoma lastniki tudi teh ljudi, ki so tam že predtem ta medij delali in jim tudi narekujejo o čem in kako morajo v svojem mediju pisati, govoriti, poročati in komentirati. To bi morali v zakonodaji napisati, da nimajo nobene pravice do tega. Drugo, kar bi svetoval ali pa želel, je, da se v kodeks državnega zbora in vlade napiše, da je nespodobno poslanca v državnem zboru govoriti o novinarskih članih. Potem na nižjo raven pa spet na občinsko sveto, tudi tam. Naj se pogovorijo te stvari nekje drugje, potem pa se pogovarjajo o tem, kako bodo vodili politiko. Še ena stvar je, ki me močno petri, pa sem vesel, da sem pri besedi, to je, da se nam dejansko dogaja, ko se tistih malo firm, ki še preživijo v Prekmurju mojem, lotimo katere od njih, katerega od lastnikov, ki so kaj nespodobnega počeli, tistih jim zgubimo njegov reševalski denar in na ta način ogrozimo preživetje mene, kot odgovornega vrednika in mojih novinarskih kolegov. Takšna je ta sklopa. Hvala. Dobro večer, moj ime je Tomas Zalaznik, pa bom mogoče nadaljeval v tem, kar je gospod Dora govoril. V Sloveniji v založništvu časopisov in revij ne poznamo besede izdajatelj, ker Ausgeber, tako kot je ta pojmovana v Nemčiji. To pomeni osebo ali več oseb, ki daje oziroma daje časopisu vsebinski koncept, ki ga uredniki skupaj z novinarji uresničujejo. Ob tem ima vsak medij, ki kaj da na svoj renome, tudi javno objavljen kodeks, ki zavezuje vse, tako lastnika, urednike in novinarje, kot tudi tržnike posameznega medija. Lastnik je tisti, ki se odločajo imenovanje izdajatelja, Ausgeberja in urednikov. Seveda ga zanima mnenje urednikov in novinarjev, a to za njegov izbor ni odločilno. Časopisni trg določa konkurenca vsebin, ugled medija v javnosti se meri po njegovi avtonomiji. Če navedeno ponazorim štirimi nemškimi časopisi, Spiegel, Die Zeit, FAZ in Die Welt, ki so priznani in brani v Sloveniji, ugotovimo naslednje. Zaznamovali so jih lastniki in izdajatelji ter uredniki, kot so bili Rudolf Augstein pri Spiegelu, Marjan Domhoff pri Zeit, Joachim Fest in Raj Hranicki pri FAZ, ter Matijas Dohna pri Die Welt. Za vse te naštete renomirane časopise danes velja, da so na vkljub krizi ohranili ali celo dvignili svoje prodane tiskane naklade, ob hkrati odlično vzpostavljenih spletnih strani. Če ti navedbe primerjam s slovenskimi
slovenskimi tiskanimi informativnimi mediji, tu bi vzel Finance, Reporter, Demokracijo, ki so bili ustanovljeni po letu 1991, potem lahko ugotovimo naslednje. Lastniki tiskanih medijev v Sloveniji so bile do osamosvojitve takratne politične organizacije, KPS, SZDL, ZSMS, potem s privatizacijo v začetku 90-ih v pomembnem segmentu uredniki in novinari ter zaposleni v teh medijih, a je preko borze ta lastnina dokaj hitro prišla v roke na novo stvarjene kapitalne elite pod okriljem politično determiniranih tranzicijskih mrežij, ki so te medije uporabile kot orodje za svoj politični vpliv. Noben od sedanjih lastnikov teh medijev ni svojem bistvu založnik. Tisti, ki mu je založništvo njegova osnovna dejavnost. Medij mu je predvsem orodje za politični vpliv, šele na to je zan pomemben kapitalni donos, kvaliteta vsebin v prvih dveh navedbah irelevantna. Izdajatelja Herald Geberja ne poznamo. Glavni uredniki in uredniki niso profilirani kot osebnosti, ki jamčejo za nivo in kvaliteto vsebin. Nobeden od teh medijev nima javno objavljenega kodeksa, ki bi vsaj približno sedil kodeksom, kot jih imajo objavljeni navedeni nemški mediji. Novinarji si še vedno želijo odločilno, izključujoče mnenje pri določanju urednikov v mediju. Naklade teh medijev so se v 20-ih letih najmanj razpolovile, zato pa ni kriva gospodarska kriza, branje navade ali splet, pač pa kriza vsebin, kar nam dokazujejo nemški mediji. Tržna uspešnost teh tiskanih medijev v Sloveniji je še vedno omogočena zaradi do njih privilegiranega odnosa oglaševalcev, zaradi nekonkurenčnega distributerskega trga, zaradi državnih ali lokalnih razpisov javnih inštitucij, ki medijski prostor nadzorujejo namesto, da bi ga odpirali. Če sedaj to, kar sem navedel, ob čedalje večji meri prisotne v javnem mnenju, da so slovenski dnevni informativni mediji, katerih korenine segajo pred osamosvojitev, potonili v provincialnosti, da objavljajo vsebine, ki jim manjka širina in globina in da se svojim nivojem približujejo rumenemu tisku, lahko ta moj prispevek sklene z naslednjimi ugotovitvami. Lastniki medijev nimajo interesa prepoznati osebnosti, ki bi bile izdajatelje. Nimajo interesa za formiranje urednikov in novinarjev kot avtonomnih osebnosti. Nimajo interesa za širino in globino vsebin. Med temi mediji obstaja samo navidezna konkurenca, ki omogoča po nenapisanem pravilu razdeljevanje tržnega pogače glede distribucije in oglaševanja. Zaradi tega je nepomembno vprašanje, zakaj ne bi ti lastniki teh medijev investirali v kvaliteto, ki bi presegla obstoječi tržni domet posameznega medija. Zaradi tega imajo manj stroškov in posledično večji dobiček, faci naklad pa še ne ogrožajo obstoja njihove lastnine. Leta se pri nas še vedno vrednoti po drugačnih kriterijih, kot veljajo v razviti Evropi. Politični vpliv nadomešča kapitalna vrednost, ki jo predstavlja lastnina v poslovnih knjigah podjetja. Vse dotlej, dokler lahko politika vključuje svoj interes preko obstoječih finančnih in distribucijskih vzvodov, mimo zavesti nepoučene javnosti, da je to nekaj nedopustnega v sodobni demokratični družbi, bo politika pač to počela, lastniki pa to s pridom izkoriščajo. Novinari so v tej igri podrejena skupnost, ki se morajo temu prilagajati. To velja predvsem za mlajše generacije, tudi zaradi povsem običajnih eksistenčnih razlogov. Seveda je še pri nekaterih glavah prisoten ostanek miselnosti, da je novinar družbeno-politični delavec oziroma da je politična navijaška pripadnost pomembnejša od lastne miselne avtonomije. A to postaja čedalje večji meri relikt preteklosti, v večini primerov bralci, nasproti z nekaterimi uredniki to že razpoznavajo. To trditev dokazuje avtonomni slovenski mediji, ki so po večini kapitalno podhranjeni. Politično determinirana kapitalna mreža pa jih uspešno izključujejo z oglaševalskega in distributerskega trga ter od virov državnih sredstev. Zaradi tega so oni mogočeni enakopravno in konkurenčno nastopati na trgu. Prav na tem temeljem področju svobode trga je odpovedala slovenska politika vse od osamosvojitve naprej. Z novimi pravimi lastniki, morda tudi tujci, ki bodo svoje osnovni dejavnosti založniki, se bodo mediji sčasoma preuredili sami po sebi. Kdaj bomo to dočekali, pa je danes vprašanje za vedeževalke. Čeprav, kot slišim, za nakup dela ste se javili dve podjetji iz tujine, Bonnier, katerega predstavnik je Peter Frankl, ki je lastnik financ,
in pa koncern Ligie iz Švice, ki pokriva pretežen del jugovzhodnega tržišča, bomo videli, kaj se bo zgodilo. Demokratični proces v medijih so zato lahko samo rezultat širšega demokratičnega zorenja, ki ga politika lahko v določeni meri še zavira, kot je to značilno za postkomunistične totalitarne družbe. Ne more pa ga zaustaviti. Hvala lepa. Sem Darka Zvonar Kreden, novinarka Večera iz Maribora. Sem v novinarstvu 33 let, torej Kristusova leta, in mislim, da boljše pišem, vsaj tako mislim, kot govorim, zato bom svoj prispevek prebrala. Za začetek, moje mnenje o slovenskem novinarstvu vsa čast izjemam ni prav visoko. Ne bom govorila o slogu, ki ga je bilo včasih, ko je bilo treba pisati med vrsticami, morda celo več. Kar zadeva vsebino, pa tole. Preveč je površnosti na mesto poglobljenega raziskovanja, kabinetnega političnega aktivizma, papagajskega posnemanja in črednega nagona, uklanjena pravilom, ki jih postavljajo centri moči ter samozvani medijski preroki. Namesto bi mediji bili tisti, ki z izbiro in odbiranjem tem vsaj sooblikujejo, če ne celo določajo družbene prioritete, novinarji pustimo, da jih namesto nas oblikuje politika in tudi kapital. Prevečkrat se pustimo upreti. Torej, pustimo se vpreči v kampanje, ki jih politiki sprožajo zoper svoje tekmece in se nenadoma kot obsedeni začnemo ukvarjati zadevami, ki večine ljudi sploh ne zanimajo. Tudi razlogov oziroma dejavnikov, ki vplivajo na takšno stanje, je seveda več. Osredotočila se bom na dva, ne bom prav dolga. Prvi je strukturna narava in zadeva tudi moj časopis Večer, ki ga že desetletje in več bremeni neurejeno lastništvo. Drugi razlog pa bi poimenovala notranji in zadeva celoten novinarski cikl, torej najprej lastništvo. Imeti kvalificiranega lastnika, zainteresiranega za obstoj in razvoj medija, se mi zdi ključnega pomena. Tak lastnik bo postavil tudi kvalificiranega direktorja oziroma uprave, ta bo izbrala kvalificiranega odgovornega urednika, ki bo začrtal jasno, ne sprevedava uredniško politiko. Dokler tega ni, je vse skupaj prepuščeno trenutnim razmerjem med politično-kapitalskimi centri moči in njihovim interesom, v najboljšem primeru pa srečnemu oziroma nesrečnemu naključju, ki jih je ponavadi več kot srečnih. Večino primer je že takšen, ko gledamo skozi zgodovino. Ne bom ponavljala vseh epizod, ki jih je doživela medijska hiša Večer po svojem zlatem obdobju v 90-ih, ko se je časnik tedaj v rokah malih delničarjev začel razvijati v kakovosten sredinski časopis. Potem pa je s prodajo delnic za mamljivo ceno prišel last države oziroma paradržavnih skladov in državne banke. Vse to prekupčevanje z lastniškimi deleži in netransparentno parkiranje delnic daleč od oči javnosti bi si zaslužilo resno, poglobljeno analizo kot zgled, kako naj se ne dela, če je država seveda zainteresirana za kakovostno medijsko krajino. Poudarim naj, da nobena, res nobena vladajoča politika doslej ni znala ali hotela. Najbrž pa kar oboje seveda. Se upravičujem. Torej nobena ni hotela razgraditi prevladujočih vzorcev nepreglednega lastninjenja in incestnih razmerij, ki so se izoblikovala v dolgoletni vladavini LDS. Nobena, tudi Janševa ne. To poudarjam zato, ker sem o tem ob neki podobni priložnosti že govorila,
Potem pa me je meni neznani novinarski kolega preinterpretiral, da obžalujem, ker Janši ni uspelo podrediti si tiskanih medijev. Tudi to govori o kakovosti našega novinarstva. To ni nobena politika, seveda tudi sedanja ne, in po svoje je tragikomično, ko se novinarji obračamo s protesti ali prošnjami za ureditev lastniških razmer na te iste politike, ki so takšno stanje vzpostavili. Po vseh tragikomičnih epizodah s slamnatimi kandidati za lastnike smo zdaj na večeru pred Novo. Časnik Delo, ki je pod pivovarskimi tajkuni postal, kar je sprto s vsemi pravili konkurence, večinski lastnik Večera, je moral malo manj kot 80% našega časopisa prodati do konca februarja. In prav danes smo izvedeli, da je Urad za varstvo konkurence prižgal zeleno luč za prodajo Trilamu, majhnemu soboškemu podjetju, kolega Dora ga pozna, zaposlenimi, ki jih lahko prešteješ na prste ene roke. In skromnim kapitalom, torej brez poslovnih in profesionalnih kompetenc za tak nakup. Večer pa naj bi mu pomagal upravljati Matej Raščan, lastnik in direktor Dela Revij. Zdaj mora prižgati zeleno luč le še Ministrstvo za kulturo. Že opisana epizoda pove dovolj o resnosti, upam, da slišite narekovaje, če jih že ne morete videti, torej o resnosti lastninjenja, pri katerim ima po mojem prepričanju vse eno zadnjo besedo, tako ali drugače še vedno politika, ki se je zdaj znašla v primežu gospodarske krize in dejstva, da domačih kandidatov za lastnike z ustreznim kapitalom ni prav veliko, tako rekoč jih ni, tujcem pa z okleva prodati. Dilema, domači ali tuji medijski lastnik, morda res ni preprosta. Če pa jo zožimo na vprašanje, ali slab domač lastnik, ali dober tuji, pa po mojem globokem prepričanju ta dilema izgine sama od sebe. Le želji po medijskem obvladovanju in nadzoru se mora politika in seveda tudi kapital odpovedati. Novinarji smo se v teh prigodah izkazali kot, milo rečeno, zelo potrpežljiva, trpežna bitja. Preveč bi rekla. In tako sem pri drugem vidiku, ki zadeva nas same. O sebi in svojih kolegih govoriti kritično je najtežje, pa vendar. Prevečkrat se zdi, da je naša stopnja tolerance navzven do politično-ekonomskih elit večja kot navznoter. V mislih imamo odsotnost strpnosti do drugačnega mnenja med kolegi. Res, da je odsotnost takšne strpnosti problem javnega dialoga v Sloveniji nasploh. Pravzaprav gre za toleranco dvojnih meril. Za posebno zranje duha, ko je našim dovoljeno vse in njihovim nič. Naj navedem najbolj svež primer, ko je filozof svetovne slave označil Pahorja in Janšo dobesedno za gnoj. In je šlo to mimo kritičnega očesa novinarjev in liberalnih publicistov, ki se drugače obregnejo vsako nekorektnost na tako imenovani desni. Očitno se mi je zdelo kul pač Žižkovsko. Seveda ni nič drugače s toleranco do svojih na drugi nazorski strani. Človek se vpraša, ali je v tej državi sploh še kdo pripravljen, bodi si svojemu političnemu nasprotniku, bodi si novinarskemu ali publicističnemu kolegu, s katerim ne deli istega nazora, priznati, da ima tudi on kdaj prav. Res krasen napredek po 20 letih demokracije. Kdo se hoče držati v novinarstvu svoje avtonomne poti, ne tretje, če se malo pošalim, je deležen pljunkov z ene in z druge. Govorim iz osebnih izkušenj. O imenih pa seveda ne bom, ne. Kaj človeku preostane? Boj z mlini na veter, vračanje z isto mero, ki ti je pod častjo, ali pa umik v zasebnosti novinarske teme, ki ne bodo jurišnikov, včasih celo iz lastnega medija, na levi in desni, spet toliko iritirale, da te bodo še naprej pljuvali. Ni čudno, da toliko novinarjev izbere to drugo pot,
kot tudi ne, da je med njimi ali nami precej samocenzure. Ne samo zaradi političnih in ekonomskih pritiskov na medije, o katerih novinarji najraje govorimo in upravičeno opozarjamo na nje, temveč tudi zaradi kanibalizma med nami samimi. Posebno poglavje v tej zgodbi je tudi novinarska solidarnost, ki v zadnjih letih postaja največja postranska žrtev političnih delitev v družbi in mediji. Profesionalna solidarnost velja samo za naše, dokler so naši, seveda. Kar je recimo na svoji koži dobro skusil kolega Igor Metina, ki je potem, ko je bil odpuščen z dnevnika, dobil celo več podpore pri njihovih kot pri svojih. Glavnem je ostal sam, da primera Meško seveda tukaj ne omenja. Lahko si samo predstavljam, kakšen cirkus bi nastal v društvu novinarjev Slovenije in kakšne peticije bi se pisale, če bi se kaj podobnega zgodilo v kakšnem drugem času in pod kakšnimi drugimi šefi, ki je drugje. Kako preseči takšno stanje duha? To je vprašanje zahtevnejše od reševanja lastniških razmerij, celo pa je tudi to zahtevno, bi pa najbrž več jasnosti in poštenosti pri lastninjanju imelo ugoden vpliv tudi na stanje duha in krepitev profesionalne poštenosti, pa tudi kredibilnost bi nam medijem uspelo ohraniti. Tako pa se bojim, da jo izgubljamo. Hvala, lepo pozdrav vsem, sem Rajko Gerič, novinar nacionalne televizije. Že 20 let v novinarstvu in lahko rečem, da se nekako 20 let ukvarjam z novinarstvom in recimo 15 let pa samimi novinarji, na tak ali drugačen način. Precej sem se angažiral tudi namreč na področju sindikalnega dela, na začetku tudi društvenega dela, predvsem v okviru javnega zavoda RTV Slovenija, kjer je dela za takšne zadeve več kot dovolj, verjemite mi. Skratka, glede na to, da so kolegi precej govorili tudi o teoriji, zanesljivo bodo s tem tudi še nadaljevali, jaz na novinarstvo skušam zdaj po pogovoru s kolegom Lakom, kaj si želi znači slišati, govoriti z nekega praktičnega vidika. In kot nekdo, ki je novinar že toliko časa, seveda najbolj pogrešam v slovenskem medijskem prostoru neko stabilnost. Novinarji, zato, da so lahko dobri novinarji, potrebujejo stabilna okolja, dobro delovno okolje, o čemer je govoril že kolega Dora. In to se mi zdi bistveno in to se je v zadnjih 10 letih, morda celo, že celo od same osamosvojitve, ustrajno rušilo. Zdi pa se mi, da smo zdaj na neki točki, kjer je zadeva dodobra porušena in seveda to tako lastniki kot vodstva razno raznih medijskih hiš s pridom izkoriščajo, novinarji pa ostajajo neka vse bolj neka tiha, amorfna večina, ki pridno dela za svoje plače. Te plače so, glede na izobrazbo novinarjev, glede na pogoje dela, so po mojem mnenju seveda mizerne in na podlagi takšnih plač, predvsem na kakšnih manjših medijih, bolj izpostavljenih medijih, novinarji delajo za tako nizke plače, da se včasih vprašaš, ali pa se zanesljivo sami sebe sprašujejo, če ne bi raje zamenjali poklica, odvrgli diplome in šli delati kam drugam. In to je en velik manko, ki ga ta medijski prostor danes ima in mislim, da če se na tem področju medijske hiše ne bodo zavedle, da kakovost lahko gradimo samo na podlagi tega, da so ljudje za svoje delo ustrezno plačani in nagrajeni, govorimo o kakovosti, ne? Takrat seveda toliko časa se medijska situacija v Sloveniji ne bo ščistila. Ko govorimo o kakovosti, to, kar je govorila tudi gospa Predanova, je seveda eno bistveno vprašanje, ki mene vedno znova spravi ob živce. Zadnjih 10 let zanesljivo tudi v takšnih omizjih novinarji med sabo govorimo o levih in desnih novinarjih. Mene takšno predalčkanje že od začetka spravlja dobesedno ob pamet. Obstajajo samo dobri in slabi novinarji, ni levih pa desnih. Če so levi ali pa če so desni, potem niso novinarji. To je moj moto. In to zagovarjam že od samega začetka, skregal sem se na društvu novinarjev, skregal sem se na sindikatu novinarjev, pa to stališče bo zagovarjal ves čas. Ne obstaja lev ali desen novinar, ker potem, če je lev ali pa desen ali pa
ne vem kakšne usmeritve, potem ni novinar. Obstajajo dobri in slabi novinari in obstajajo dobri in slabi novinari v vsakem mediju. Jaz upam trditi, da res veliko berem, res veliko gledam in v vsakem mediju najdem dobre in slabe novinarje. V vsakem. Ni medija, ki bi imel samo slabe novinarje. In ni medija, ki bi imel samo dobre novinarje. Je pa res, da so nekateri prepoznani ali pa nagrajevani kot dobri, pa to niso. Zato, ker so naši, vaši rumeni, zeleni, ne vem kakšni še. Druga stvar je, pogoji dela, v katerih delajo novinarji, se poslabšujejo. Delovniki postajajo čedalje bolj nori. Zahteve lastnikov so čedalje bolj hude. Slediti je treba temu, kar v malih medijih zanesljivo vejo, morda na nacionalki še najmanj, je ta pritisk teh oglaševalcev. Ta pritisk oglaševalcev zna biti enormen. Če k nam kličejo, če pri nas pritiskajo, pa imamo stalen, recimo nek stabilen vir financiranja, potem si težko oziroma si lahko predstavljam, glede na to, da se z marsikom pogovarjam, kaj šele pomeni takšno početje pri mediju, ki je v 100% odvisen od neke reklamne oziroma od oglaševalskih akcij. Tam je treba vložiti ogromno energije in imeti podporo vodstva za to, da lahko ostaneš novinar takšen, kot moraš biti. Druga stvar, ki pa mi je seveda zanimiva, to, kar se dogaja v zadnjem času, to pa je kakovost oziroma način spremljanja medijskega prostora. Sam sem kar nekajkrat že predaval tudi na univerzi, na fakulteti za družbene vede, mladim novinarjem, takšnim kot sem bil sam pred 20 leti. In takrat v bistvu človek spozna, sploh pa še, ko gleda svoje lastne otroke, da seveda medijski prostor čez 5 let ne bo več tak, kot je danes. Jaz mislim, da bo ta zadeva šla še precej hitreje naprej. In definicija, kakšen bo medijski prostor, kaj bomo sploh brali, kaj bomo sploh gledali, na kakšen način bomo sprejemali informacije, na tem si niti lastniki medijev danes še niso popolnoma nejasnem in tisti, ki bodo ujeli vlak in šli v korak s premembami, tisti bodo preživeli, ostali ne. Danes mladina ne bere, oni fizičnega časopisa ne poznajo več. Kolege, ki delate na fizičnih časopisih, jaz sem že zdaj tako rečem, se pravi na listu papirja, če ne bodo šli v korak s časom, bodo bralce izgubili. Za nacionalno televizijo zelo radi pravimo, da naši gledalci umirajo. Na podlagi raziskav je to res. Če se nacionalka ne bo znova obrnila gledalcu, če bo nacionalka delala program, ki ne bo gledljiv, bodo odšli oglaševalci, davkoplačevalci se bodo začeli spraševati, zakaj gledajo program, ki ga nihče ne gleda, skratka zapademo v neko čudno spiralo in na koncu se bo marsikdo, kot na Madžarskem, na Slovaškem, vprašal, zakaj plačuje RTV naročnino. Tako da v bistvu to so vprašanje, na katera bi se moral medijski prostor sami novinari in pa predvsem lastniki oziroma upravljavci teh medijev odgovoriti. Dokaj se bodo pa mediji preprodajali raznim tajkunom z zgodbami, o katerih mi sami med sabo se pogovarjamo, kdo je zdaj temu zadnji, kdo je zdaj vas kupil, a ja, si kupil vas je ta, sam prišel bo polno ta drug, ker v bistvu je kupil za unga ta druzga, sam ta je za to kupil, ker ta ne smije kupiti. To se dogaja pri nas že 10 let. In to je problem slovenskega medijskega prostora. Hvala lepa. Lepo zdrav in hvala za vabilo na ta dogodek. Moje ime je Matevž Tomšič in sem predavatelj na fakulteti za uporabne družbene študije v Novi Gorici. V bistvu v povezavi z medijem sem pa nekako v dvojni vlogi. Na eni strani kot raziskovalec, ki se ukvarja tudi z določenimi recimo vidiki povezanimi z delovanjem medijskega področja, na fakulteti smo par let nazaj opravili dve kar taki precej odmevni študiji, ravno vezani na analizo medijske svobode in avtonomije. Hkrati pa delujem tudi v medijih na malo bolj aktiven način, sicer kot publicist, konkretno v dnevniku Večer imam neko 14-dnevno kolumno, kdaj pa tudi za kakšen drug časopis, kaj napišem. No, današnji forum je nekako namenjen kvaliteti novinarskega dela. Da pa mi lahko sploh ocenjujemo kvaliteto novinarskega dela, moramo pač opredeliti, kaj pravzaprav to je. Ko govorimo o kvaliteti novinarskega dela, je najmreč jo treba razumeti predvsem v luči funkcije, ki jo mediji, s tem pa tudi novinari kot ključni medijski ustvarjalci upravljajo v sodobni družbi.
no, ko govorimo o mediji, gre na eni strani za neke, recimo temu, institucionalizirane strukture, ne, govorimo o medijskem prostoru kot neki celoti. Na drugi strani pa govorimo o takovanih akterjih medijskega sistema, se pravi medijskih protagonistih in konc koncev novinari so tukaj pač eni ključnih, ne, kot vemo, ne. No, medije dejansko razumemo kot neke vrste institucionalno ogrodje javne sfere, katerih funkcija je posredovanje informacij o različnih relevantnih družbenih pojavih in procesih. In to posredovanje opravljajo kdo drug kot novinari in ostali medijski ustvarjalci, ampak predvsem novinari igrajo tukaj ključno funkcijo. No, če se kar se tiče funkcije nekoliko zožimo na neko demokratično funkcijo medijev, recimo, ki je ena od osrednjih, nedvomno, ne, se pravi funkcija medijev v smislu vzdrževanja in razvoja demokracije, bi tukaj izpostavil tri ključne vidike, in sicer prvi je informiranje državljanov, drugi je nadzor nad nosilci moči, se pravi mediji kot nekakšni psi čuvaji demokracije, to je ta znana sintagma, in pa nekako mediji kot tisti, ki vzdržujejo nek normativni konsens v družbi, se pravi, vzdržujejo neke demokratične vrednote. No in kvaliteta novinarskega dela se ocenjuje predvsem potem, kako uspešno prispevajo k udejanjanju omenjenih funkcij. Ključne predpostavke za kvaliteto novinarskega dela so po moje oceni naslednje. Prva je avtonomija novinarskega dela, potem je spoštovanje nekih visokih standardov, primerno visokih standardov profesionalizma in tretja je pluralnost samega medijskega prostora. In ta, ravno ta tretja komponenta se pogosto ne izpostavlja dovolj, je pa tukaj izjemno pomembna. Ne. Seveda je medijska svoboda oziroma svoboda izražanja nujni pogoj, ni pa zadostni pogoj za neko uspešno delovanje demokracije. Potrebna je seveda tudi odprtost in pa pluralnost medijskega prostora, ki omogoča neko enakopravno politično tekmovanje konec koncev. Namreč, če ni neke konkurence med posameznimi politično-nazorsko in sicer raznolikimi medijskimi interpretacijami družbene realnosti, če lahko temu tako rečem, se avtonomija kaj lahko sprevrže v nek monopol, kar pomeni, da začnejo mediji se obnašati na nek korporativen način, ščite neke korporativne interese. In pa standardi profesionalizma se v takšni situaciji dokaj hitro degradirajo. Rečemo lahko, da brez avtonomnega in pluralnega medijskega prostora, ki bi omogočil izražanje neke široke palete stališč, oblikovanih na podlagi različnih idejnih, nazorskih, vrednostnih in pa konec koncev političnih orientacij, je demokratičnost političnega življenja resno ogrožena. Bistvo, ne? No in ključni problem slovenskih medijev in novinarstva po mojem oceni ni pomankanje avtonomije, ampak predvsem pomankanje pluralnosti. In to ima nedvomno negativen vpliv na nivo profesionalizma. Danes je bila že omenjena sintagma novinarji kot družbeno-politični delavci, kot se včasih temu rekli. In dejansko se medijski ustvarjalci še danes žal pogosto obnašajo na ta način. V smislu dejansko, da njihovo delo nekako opredeljuje izrazita politična instrumentaliziranost, ki se izraža v neki politični servilnosti, navijaštvu, agresivnosti, ko se določene politike brezrezervno brani, druge pa neusmiljeno napada. In dejansko te negativni pojavi so v veliki meri posledica te dejansko pomankljive pluralnosti. Seveda medijskega pluralizma ni mogoče udejanjati na nek centralističen, na nek dirigističen način, preko nekih dekretov, ne, preko direktnih političnih posegov, kar se je pogosto po preteklosti dogajalo in se še vedno dogaja. Ampak dejansko s pomočjo nekih bolj posrednih mehanizmov, v smislu spodbuda za nekako pojavljanje novih medijev, novih medijskih vsebin in pa seveda predvsem preko negovanja nazorske in siceršnje raznovrstnosti in pa jasno zagotavljanje nekih visokih standardov profesionalne odličnosti. Hvala. Najprej en lep dober večer, jaz se moram gospodu lahko opravičiti, že ne bom uspel biti kratek, zaradi zgoščenosti in jasnosti sporočila bom pač tudi jaz bral svoj tekst, torej bom kar začel s tekstom in gremo naprej, čim prej. Sem Tone Rode, direktor založbe Družina in sem dejansko vabilo na forum sprejel kot predstavnik založbe in medijske hiše, ki je v lasti šestih slovenskih škofij oziroma nadškofij Rimsko-katoliške cerkve na Slovenstvu. Torej, v principu nekega problema z lastništvom mi nimamo. Ne? Šal za enkrat.
Družina poleg knjig in brošur izdana edini slovenski katoliški tednik, čigar odgovorni urednik je že vrsto let magister Franci Petrič ter revije za različne ciljne skupine bralcev. Naj pojasnim, da nisem poklicni novinar, sem pa pisec, ki se je skozi leta bolj ali manj redno oglašal tako v slovenskih medijih v diaspori, kakor v matici. Ob tem pa sem tudi novoprišlek z izkustvom drugih kultur in družbenih okoliščin ter pečatom slovenske povojne migracije. Zato se bom v svojem razmišljanju nekako bom izhajal predvsem iz izkušnje naše založbe ter izzivov in poslanstva naših medijev. Da ne bi ponavljal zadeve kakovosti, o katerih se je že govorilo, bi poudaril predvsem, da je novinarstvo poklic posebne sorte. Kakovost v novinarstvu se zdi na prvi pogled subjektivna lastnost, ki je odvisna od osebnih interesov, znanja ter svetovnega nazora, tako pisca kot pravca. A neko objektivno vrednotenje le mora biti. Medijski strokovnjaki dobro poznate nešteto definiciji. Jaz bi izbral predvsem opredelitev Jeffreya Scheuerja, kjer pravi, da mora po njem v kakovostnem novinarstvu veljati sledeče. Moralna nujnost resnice, intelektualna nujnost konteksta, okvira in družbeno-politična nujnost neodvisnosti. Resnica je zanj sicer težko določljiv pojem, a je zato tudi najbolj pomembna lastnost novinarstva, ki ga edina ločuje od PR-ovstva, propagande, fantastike, celo klevet in natolcevanja. Priznani avstralski novinar Martin Flanagan pravi, kakovostno novinarstvo je to, da vam povem resnico, ki me je prepričala in kakor me je prepričala. Ne kakovostno novinarstvo je to, da vam povem, kak hočete slišati. Resnica, ki jo preverja um in vest posameznika, je torej nujni predpogoj za kvalitetno novinarstvo. Pri tem ni dovolj, da novinarstvo odgovarja le na vprašanja, kot so kdo, kaj, kdaj in kje, ter neposredno informacijo, temveč da predvsem išče odgovore na ozadje tega, kar se je zgodilo včeraj in je okvir celotnega novinarskega delovanja. Predvsem v ozadju je zgodovina, zgodovinski okvir, to dvoje se spaja. Današnje novice so jutrišnja zgodovina. Po Scheuerju pa obstaja poleg časovnega okvira še moralno-etično okolje, ki od novinarstva daje avtoriteto in hkrati od njega zahteva odgovornost. To okolje pa je edino le lahko družba svobodnih posameznikov, vlada ljudstva, demokracija. Zahteva po kvalitetnem novinarstvu je zato vselej zahteva po kvalitetnih novinarjih, kot je bilo že tukaj rečeno, torej posameznikih s poklicem, etično držo, ki se zavedajo svoje vloge v demokratičnem sistemu. Da to vlogo lahko upravljajo, potrebujejo lastnost, čemu Španci posrečeno pravijo independencia de criterio, to je suverena razsodnost ali neodvisnost v presoji. Tako kot dobra literatura mora kakovostno novinarstvo nujno iskati smisel za dogajanje in živimi idejami v svetu okoli nas. Kakovostno novinarjo podaja vrednotenje, kontekst, okoliščine, zakulisje dogodkov in vodi koreninam idej, ki krojijo naš čas in prostor. Mora razlagati, interpretirati, iskati dlje od navideznega in namišljenega, predvsem pa gledati naprej, v smeri, v kateri se razvijajo stvari, zavedajoč se, da današnji dogodki so del širše slike. Resnica in zgodovina. Dva pojma, ki v slovenskem novinarstvu nemalokrat povzročata nelagodje. A le v napetosti med njima se lahko zasveti kakovostno novinarstvo. Iskanje resnice, pogum, poznanje in spoznavanje zgodovinskega okvira in bistva demokracije, iskreno zauzemanje stališča. To so visoki standardi kvalitetnega novinarstva, ki so tranzicijski Sloveniji tako nujno potrebni.
V današnji Sloveniji pa ima v novinarstvu morda še preveč veljave, PR-ovstvo, propaganda, apologetika, zanikanje konteksta, celo za ceno resnice in zato tudi za prisanje zgodovine. Marsikateri posameznik ali pa pravna oseba je še ujet v meglo samocenzure, recidiv dolgoletnega in neumnega sistema. Zavedam se, da se morda v tem trenutku pogledi lahko obrnjeni tudi name kot predstavnika tako imenovanega cerkvenega medija, ter vprašanje našega odnosa do prestopkov in napak v lastni srednji. Pred dejstvo neprestanega izpraševanja vesti smo seveda najprej postavljeni mi sami, kar pa nas ne odvezuje odgovornosti izražanja diagnoze stanja stroke ter predlogov za njeno izboljšanje. Omenil sem, da prihajam iz izrazito mnenjskega medija. Na naslovnici našega tednika jasno piše, da smo slovenski katoliški tednik. Iz te perspektive presojamo kontekst, zgodovino, naš čas in ureditev. Svoje bralce ne želimo slepo potrjevati v prepričanju, temveč v luči naših vrednot spodbujati kritičnega duha. Novinarstvo temelji na zaupanju, ki je sad kredibilnosti novinarske stroke, predvsem pa posameznika, ki to delo opravlja. Pri tem pa je čisto jasno, da vsi ne zaupamo vsem. V Združenem kraljestvu bi naprimer del bralstva gotovo ne zaupal levo usmerjenemu dnevniku Guardian. Spet drugi pa bi dvomili o tem, kar piše konzervativni Daily Telegraph. Enako velja v Nemčiji. Mi se v svojem delu in v javnih razpravah zauzevamo za krščanska prepričanja in vrednote. A vsi moramo iskati kvalitetno novinarstvo. Kot slovenski katoliški mediji smo dolžni razviti svojo vizijo za slovensko družbo kot celoto. Zavedamo se, da imamo iz spoštovanja do svojih bralcev nenadomestljivo družbeno vlogo in smo zato drugačen, nepogrešljivi glas v zboru slovenskih medijev. Za kakovost v novinarstvu in zrelost demokracije na Slovenskem potrebujemo še več vplivnih mnenjskih medijev, med njimi pa civilizirano družbeno debato. Naj ob koncu rečem prosto po Bilu Kovaču, danes živimo v medijskem svetu in v medijski demokraciji, v kateri mnogi tekmujejo le, da bi razvili skupnosti potrošnikov, skupnosti pasivnih in otopelih ali pa skupnosti slepega prepričanja in pripadnosti. V teh okoliščinah je nujna naloga kakovostnega novinarstva podpirati skupnosti suverenega, neodvisnega razmišljanja, v katerih naj se v sorodnosti, a tudi v konfliktu pogledov razvija sposobnost dialoga in artikuliranja odgovorov na izzive časa in družbe. Hvala lepa. Dobar večer, moje ime je Andrej Aplenc, jaz predstavljam Zavod za oživitev civilne družbe, ki je v preteklih letih izdal v sodelovanju z Novo revijo dve medijski številki revije Dignitas, v katerih dveh je več deset avtorjev z različnimi svetovno-nazorskimi pogledi, pisalo o svojih pogledih in razmišljanjih o medijskem prostoru v Sloveniji. No, najprej jaz bi se rad zahvalil za povabilo kolegu Lahu in kot ostali govorniki imam tudi jaz tudi napisano samo en list, zato da ne bom prekoračil dovoljenih 5 minut. Vprašanja, na katera naj bi odgovoril, so prvič, o katerem vidiku kakovosti želim govoriti, drugič, konkretni primeri dobre in slabe prakse in tretjič, predlogi, kako urediti ali omejiti, kar je slabo. Torej, o prvič, kakovost. Merilo za kakovost in avtonomijo novinarstva je svoboda informiranja. To trditev upira na deklaracijo o temeljnih načelnih množičnih občil, ki jo je razglasila Generalna konferenca Organizacije Združenih narodov za
izobraževanje in znanost. In to je bilo v Parizu leta 1978. V preambuli pravi, svoboda informiranja je temeljna človekova pravica in je preizkusni kamen za vse svobočne, tudi za svobodo govora. Uresničevanje te temeljne človekove pravice do svobode informiranja je pogojena z obstojem politično neodvisnih časopisov in televizij in z raziskovanjem novinarstva. Kljub temu, da imamo pri nas tudi zelo dobre novinarje, menim, da nimamo politično neodvisnih časopisov in televizij. Osnovni razlog za to je angleški izraz state capture, to je izjava Gorana Klemenčiča s protikorupcijske komisije. Ta state capture pa označuje stanje, kjer finančne tajkunske elite obvladujejo politiko in gospodarstvo, s tem pa seveda tudi obvladujejo medije. Da je situacija taka in še slabša, potrjuje ocena novinarjev brez meja, kjer je Slovenija od leta 7 do 10 zdrsnila z 21. na 46. mesto. Pred nami so sedaj Namibija, Papua in Južna Afrika. Drugič, konkretni primer. Omejil se bom samo na sodne pritiske na novinarje. Tožilka Mojca Kocijančič Zala, žena ministra, je sprožila policijske preiskave proti novinarjem, ki naj bi jo domnevno žalili. Tudi proti tistim, ki so samo povzemali vsebino iz drugih medijev, ker naj bi kritizirali njeno delo kot članice senate, ki je predlagal, da se vse osumljence v kokainski aferi Balkanski bojevnik spusti iz zapora. Preiskovala naj bi bilo vsaj 6 novinarjev. Župan Zoran Janković je zahteval kazenski pregon 6 novinarjev, ki naj bi ga domnevno razžalili. Minister Gregor Golobič je intervjuval za v dnevniku govoril o medijski kanalizaciji. To afero, kjer sta bila vpletena Bojan Travan in Roslak, ki seveda bo znan. Potem, kadrovski cunami na STA, kjer je bil zaradi neutemeljenih razlogov odstavljen glavni urednik Borut Meško Kuptov, da je bil smrtno bolan in na bolniškem dopustu. Ministrstvo za kulturo, naprej, je pripravilo zrušen zakon za RTV, ki je sicer padel, pripravlja pa zakon o medijih, kjer je možnost, da inšpektor prepove pravni osebi, to je mediji, opravljanje dejavnosti določeno členih 101 osnutka zakona in v členih 34 in 35 zakona o inšpekciji. Taka določila v demokratični ureditvi sploh niso poznana. Potem, slovenski kazenski zakonik vsebuje kazensko odgovornost za urednike, izdajatelje in tiskarska podjetja, ki bi bili obdolženi oprekovanja. Torej dobro, da ne vsebuje tudi določbo, da bi lahko eno papirnico zaprli, ki tis papirno tiska. V razpravi pa lahko omenim še druge primere političnih intervencij glede svobode informiranja. Zdaj pa ad 3, predloga. Kratkoročno ne vidim nobene možnosti za zmanjšanje politično-tajkunskega stanja state capture pri nas in s tem seveda tudi vpliva na medije. Lahko pa bi bolje uresničevali pravico do informiranja s tem, da se postavi čim več neodvisnih internetnih strani in z drugimi oblikami elektronske komunikacije. Iz tuje prakse vemo, da je to lahko zelo učinkovito. Drugič, za informiranjem tuje demokratične javnosti o stanju pri nas. Tu ne mislim na posnemanje pisma 571 novinarjev, pač pa na delovanje civilne družbe v sklopu inštitucij Sveta Evrope in parlamenta Evropske unije. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dober večer.
Hvala kolegu Lahu, našemu kolumnistu, da me je povabil sem. Moje ime je Peter Frankl, jaz sem direktor urednik častnika Finance. To je medijskega podjetja, ki je last švedske založniške skupine Bonnier ali Bonnier, kakorkoli se že izgovarja. To podjetje izdaja dnevni časopis Finance, imamo internetni portal, tri revije, ukvarjamo se s konferencami in še z marsičim. Predvsem se sam ukvarjam s časopisi in v veliko veselje mi je, da lahko kolega Geriča to negira. Zakaj nič kaj takega ne bom rekel, gre za to ugurijo tem, da se časopiso danes več ne bere. Hvala Bogu, na Zahodu se kažejo trendi, da se časopisi spet v modi. Skratka, to je fino. Sam se ukvarjam z založniškim trgom v Sloveniji, aktiven sem tudi deloma na Balkanu, delal sem nekaj časa, aktivni sem na Hrvaškem, v Bolgariji, poznam veliko svojih kolegov z juga in nekaj sem imel tudi zraven pri nekem projektu v Avstriji. Lahko rečem, da sem se poskušal seznaniti z vsemi temi novinarskimi scenami. Vse to, kar so rekli moji predgovorniki, s tem se globoko strinjam. Skratka, zelo res je to, kar je govoril gospod Zalaznik. Potem gospa zvečera predala recimo to, da imamo naše, ki si lahko vse dovolijo in tiste, ki niso tako naši, ki jim je to dovoljenje oduzeto. Skratka, ta razdelitev med naše in njihove je v slovenskem medijskem prostoru še kako živa. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, rad bi vam pa, ker so večino stvari, ki sem si jih pripravil na tem listu, že povedali moji predgovorniki, bi vam rad povedal neko osebno izkušnjo. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dovolite mi, da opišem svoj današnji delovni dan. Torej, ne ravno vsega, ampak ob 12. sem se dobil s svojim odvetnikom, s našim odvetnikom, ki nas zastopa v različnih civilnih tožbah. Za kazenske tožbe imamo druge odvetnike. Skratka, nimamo veliko teh tožb, ampak zadnje čase so nekoliko češče. Zakaj ne? Skratka, Andrej, moje ime, Andrej se pogovarjava, kako bomo uredili to tožbo s Svetrškom. To je bivši direktor Petrola, ki so ga zaradi malverzacij seveda odstavili. On toži podjetje in moja kolegica Petra Sovdat zaradi nekega, ker ga je bojda razžalila. Skratka, človek je užaljen. Je pa zelo močan človek. No, to so se pogovarjala o tem, preden sva šla skupaj danes ob enih na medijacijo. Medijacija, ki je potekala med menoj, odvetnikom in nasprotno stranjo odvetnika, nasprotna stran je gospod Zoran Janković. Skratka, zelo pester dan, ne? In potem sem se odpravil počasti na ta posvet. Tožbe so, gredo predvsem nasproti onim, ki niso naši. Jaz sam tega naši, no oni sveda ne želim priznavati, da je to prav, da je to, ampak je pa to dejstvo. Kako se sam soočam s temi pritiski? To, kar pravijo kolegice in kolegi, oglaševalci pritiskajo. Seveda, to je novinarski oziroma bolje rečeno uredniški in direktorski vsakdan. Kot publicist, kot direktor in urednik želim svoje kolegice in kolege obvarovati pred temi pritiski tako, da se to nekako ustavi pri meni. Je pa to dnevno na tapeti. Zakaj lahko zdržim? Prvič, ne me ocenjevati samo po mojem stasu. Sem močan. Močan sem tudi zato, ker imam denar. Nimam jaz denarja, lastniki imajo denar. Vendar je časopis oziroma vsa medijska hiša v nekaj letih si ustvarila takšno podlago, da se lahko še naprej posvečamo svojemu osnovnemu cilju. To je širjenje svoje vesti, resnice, novic in tako naprej. Želimo biti pošteni. Ljudje to kupujejo. Ljudje kupijo pameten časopis, ki želi biti verodostojen in ki se želi približati resnici. Zato imamo oglaševalce. Zato, ker se je razširilo. Zato imamo tudi denar.
sem, sem zmožen reči velikemu oglaševalcu in velikemu politiku ne. Namreč, v tej državi je še vedno to res, da si je politika in oglaševalski trg zelo blizu in oboji pripadajo, nekateri temu pravijo leva tranzicijska elita, nekateri nekako drugačno, da to ni tako pomembno. Hvala Bogu, spoštovane dame in gospodje, da niso vsi oglaševalci z tega kotla. So tudi drugi. Predvsem so tukaj tudi nekatere multinacionalke, ki imajo veze s tem. Ne, mi lahko govorimo o tem, da je največji oglaševalec v Sloveniji so to multinacionalne družbe, ki sicer prodajajo pravne opraške ali kaj podobnega, to so največji oglaševalci. Ti kreirajo v veliki meri svobodo oziroma nesvobodo novinarskega trga. Ja, mislim to, da imajo tisti, ki so naši, še vedno zelo veliko vlogo. Skratka, zato, ker imam denar, imam ga jaz osebno, še enkrat podam, se lahko zoprstavim in varujem to novinarsko integriteto in svobodo, da lahko moje kolegice in kolegi normalno delajo in da še širimo to bazo. Brez tega ne bi šlo. In v tem kontekstu se postavlja vprašanje, kaj je rešitev. Novinari, novinarke, mi moramo imeti neke normalne pogoje za delo. To niso recimo samo normalne plače, ne govorimo o tem. Vendar moramo imeti zavest, moramo imeti prepričanje, da lahko normalno delamo. In kje je zdaj Slovenija? Mi o sebi imamo včasih zelo negativno mnenje, včasih zelo visoko mnenje. Ko gledam trge, ki so blizu nam, recimo Hrvaška, na Hrvaškem lahko pišeš o politiki marsikaj, o glavnih gospodarjih Hrvaške se ne piše nič. Nič. Oni imajo, tam se je zgodil state capture, če me govori gospodar, že nekaj let tega je. In tam je, so zadeve zelo transparentne, tako da se ve, se vsi vedo, da se o tem in tem gospodu v javnosti ne piše pika. Zelo transparentno. Bolgarija. Bolgarija je podoben sistem. Tam imajo še hujšo pri nas leve in desne novinarje. In se ve, tam ni novinarstvo za to, kot tudi na Hrvaškem, ne. Na Hrvaškem že malo, no, ampak tam ne gre, za novinarstvo, ne gre novinarstvo za to, da bi s nekim normalnim poslovanjem, normalno novinarsko izpovedje se delalo nek normalen posel. Tam ni tako. Da imaš leve, desne, ki služijo točno prepoznavnemu interesu, neki novi završnik je dejal, jaz nisem kupil tega medija zato, da bi delal denar, ali pa širo resnico, to me ne zanima, jaz sem ga kupil zaradi vpliva. To je to. Zelo prepoznavna agenda, vendar večina ni povezana z neko normalno novinarsko svobodo ali delo. Ne misliti nujno, da so tuji založniki vedno rešilna bilka. Na Hrvaškem je več tujih založnikov kot v Sloveniji. V Srbiji ravno tako, v Bolgariji ravno tako. Vendar, tukaj bi omenil predvsem eno nemško podjetje, ki ne konkurira za delo, imenuje se VAC, ki je v vseh teh državah bilo nekaj časa uspešno, vendar je zlezlo v posteljo za lokalnimi oblastniki in nikdo več toliko zavezala resnici. In tam so se oni zdaj, tam jih iz nekaterih teh držav se umikajo in prodajajo lokalnim tako imenovanim tajkunom. Pri nas je ta tajkunizacija zgodila, potem je šlo nazaj od pošte, šlo tak državi, zdaj je to v bankah itd. itd. Skratka, če primerjam, če to bi rad rekel, tukaj je nekdo govoril o Guardianu. Kdo je bil Guardian? Vi ste govorili, gospodar, da je o Guardianu, ne? Guardian je ena ugledna novinarska hiša v Angliji. Velja za liberalno oziroma v Veliki Britaniji za bolj levo usmerjen. Rekel bi tole. Guardian, če bi izhajal v Sloveniji, bi bil desničarski časopis. Pri nas so časopisi veliko bolj maoistični kot takšen Guardian. Zavezani resnici, naši resnici, gremo naprej. Vemo za ko. Ni novega vprašanja. Guardian bi bil tukaj desničarski odklon in rumeni časopis.
pa še to. Skratka, ne pričakovati, da se bo karkoli zgodilo, da bo prišla neka rešilna bitka. Je pa res, da se bo treba, da bo treba tukaj nekaj iztrgati ven iz te naše sedanjosti. Preverite, prosim, če tega. Ila! Tistega bo lažje prenašati. Ko sem si beležil, ko čakamo na prvega, ki bo dvignil roko in dobil mikrofon, seveda ste tudi vi povabljeni, da odmevate drug na drugega. Ko sem si tule beležil vaše poudarke iz vaših nagovorov, sem sam pri sebi rekel, morda bi pa lahko strukturirali ta preostanek večera, ki ga imamo okrog treh vprašanj. Ne vem, morda bo komu pomagalo. Govorimo o lastnostih lastnika, o lastnostih novinarja in o lastnosti urednika. Se mi zdi, da to sem slišal, da je prišlo iz marsikoga. Kdo je dober lastnik, kdo je kakovosten in avtonomen lastnik v smislu novinarskega medija, kdo je dober, kakšne so lastnosti dobrega urednika, kakšne so lastnosti dobrega novinarja in seveda bi lahko razširili naš nabor še na državljane, tudi kakšen je dober politik, smo tudi slišali v kontekstu javnega diskurza. Vprašanje samoomejevanja, se pravi vprašanje teh demokratičnih vrednot in zavesti demokratične kulture, v kateri nujno spada samoomejevanje, da ne izkoristim vse moči, ki jo imam. Pa imamo že prvega. Hvala za povabilo. Zelo rad sem prišel med vas. Profesionalno se kot inženir ukvarjam s kakovostjo v celem medij. Pričemer me je pot pripeljala k vzroku, to smo ljudje. Že ne pet let sanjam o sekciji kakovosti v novinarstvu. 15 let sem aktiven na sekciji kakovosti v zdravstvu. In imam občutek, da vas nagovarjamo do zuba. Glede na to, da je to posvečeno kakovosti, bi rekel, to je kakovost storitve. Ključni postulat kakovosti storitve je v angleščini customer is value creator. Kako je novinarstvo kvalitetno, se meri v koristnosti, ki se ustvari pri stranki. Kaj je produkt novinarstva? Mislim, da je poslanstvo. Poslanstvo ni to, da služba da. Zato, če govorimo o poslanstvu, je neutemeljeno govoriti o tem, da je negativna novica dobra novica. Ker po tej argumentaciji bi tudi lahko vsak tat rekel, jaz seveda moram krasti, če čem živeti. Poslanstvo je za moje pojme to, da ste žaromet družbe. Vi odločate o fokusu. Vi odločate, kje se zbira energija družbe. Vrš izdelek je samo podoba družbe. In dobro vemo, kaj se dogaja, kadar imamo negativno samo podobo. Zato bi predlagal, da morda namesto družbeno-politični upeljete drug izraz, morda družbeno-aktivni. Seveda je družbena aktivnost po definiciji politična. Ampak pri nas se je politika modernizirala tako, da nimamo enega političnega lobija, ampak imamo več. In če služi novinarstvo temu, pomeni, da samo povečujemo razdvojenost. Želim si, da bi politik, da bi novinari se zavedali to, kdo ima v družbi, če štirje klepetamo, največ avtoriteti. Tist, ki ga največ gledamo. Gledalci odločajo avtoriteti tistih, ki so skupaj. Zato mislim, da novinarji ne hote dajete politiki preveliko družbeno težo. Družba ima strokovne probleme,
in rešitve so strokovne. Zato smatram, da bi bilo treba uperati instrument strokovne odgovornosti, ne pa politične. To za zaključek rečem sam to, vodim projekt na enem ministrstvu in ministru sem rekel, se mi zdi, da ti bolj vodim, če si ti dirigent in ministrstvo orkester, da ti dirigiraš občinstvo, ne pa orkestru. Problem je v tem, da strokovnjaki enostavno počepnejo o politik, v imenu politike. Sam spomenemo se Cveta, tega je zelo zaključil, Cveta ginekologije, ki je v parlamentu enostavno bil deplasiran. Politik si dovoljuje strokovno odločati. Mislim, da ne bomo šli naprej tako, da bomo dobili boljše politične voditelje, ampak ste vi novinarji tisti, ki boste odločali o tem, da bo šla družba naprej. Hvala lepa. Kakšen odziv? Jaz bi nekaj. Oboje morate držati. Ja, se strinjam globoko z vami. Res pa je, da tudi mi potrebujemo potem ta drugi pol stroko, ne? Ker sami težko usmerjamo žaromet, če na tisti strani ni odziva. Ne? To pa je spet to, kar ste omenili, da tudi stroka, ne, očitno ni dovolj zainteresirana, dovolj vitalna, ali je tudi prestrašena, ali ima tudi premalo poguma, ni pripravljena sodelovati, ni tega dovolj niti na naši strani, niti na strani strok, strok bom uporabila množino, ne, ker velja za, mislim, za vse stroke. Če že držim mikrofon za Darko. Glejte, vse ste sam povedal, zakaj so mediji tako zanimivi za politiko. Fantastično ste razložili in zakaj so potrebni politiki, ki se vede pač tako, kot se vede. Ta politika pač ima to možnost si je vzela v času tranzicije, v začetku 90-ih in od takrat naprej pač imamo to stanje, kot imamo. Gospod Frankl je rekel, ne pričakujemo čudeža z novimi lastniki. Pride ali pa ne pride. Ampak bom dal mogoče za eno primerjavo. V Nemčiji po drugi vojni tam so imeli angleško oblast, angleško-francosko in tako naprej. In ta oblast je omogočila pravzaprav, da so se nemški mediji vzpostavili kot normalni mediji. Ti nisi mogel registrirati ne časopisa, ne založbe, popolnoma nobene tovrstne inštitucije brez dovoljenja angleške zasedbene oblasti. Pri nas seveda tega mehanizma si ga nismo prisvojili in za tega pa seveda tavamo oziroma tavajo novinari, mediji od lastnika do lastnika. Hvala za besedo, lepo zdrav vsi skupaj, kmetu Slavko iz Trgovelj. Hvala za vabilo. Jaz mislim, da je osnovna dilema vseh nas, predvsem pa medijev, ampak opinija makerjev v tej državi, da se vprašamo, kaj je ta Slovenija. A je to nova država, a je to nadaljevanje prejšnjega. Ker mi kujemo leseno železo. Tega, to je nedokončana zgodba, to je spirala smrti in mi ni šanse, da se iz tega izvijemo, če ne bo ena nova družbena sila, ne nova, staro nova, predvsem pa medijska, ki bo rekla, komunizem je zlo. To, kar je bilo včasih, je kriminal, to je bilo zločin najhujše sorte, to, kar smo videli, kar beremo zdaj, ker to v teh stvarek se na jugu veliko bolj piše pa govori, mi imamo nobenega filma, nobene televizije, zločino prejšnja država pa komunizma nič, ne? In ljudje ne vejo nič. Dejstvo je, da je 90% ljudi na referendumu reklo, da ste hoče imeti več nič in hoče imeti novo državo. Vendar mi smo že v štartu pri ugrabljenju. Vsi, jaz sem bil počan Demosa, bil v prvem parlamentu, glavno nastavljal, da bi to državo rešil od juga. Dejstvo je, da je rešil Milošević, pa milijonski miting in navuščil Savo in Dolera, spod raz, z tega vedika je bi tudi velik interes na referendum, pa zakaj. Ampak v nadaljevanju te zgodbe
je demokracija, saj tisti park smo iskreno verjeli, da bomo šli v demokracijo, pada na izpitu, ker nismo nič prekinili za preteklost. Če samo govorimo o tem, da je ta država slovenska cirka 3 milijarde dolarjev pred letom 90 spravila v gotovino in s tem denarjem o tem kovala naprej, tem se ne govori nič. Vse, kar je bilo do včeraj, da ne govorimo o propadanju gospodarstva, o številnih štrajkih pred letom 90, po to. Ampak mi smo imeli zgodbo medijsko, temu se kriv za vse, dobro dan, žalost, vse je uničeno, zato ki vidimo smo vlasti. Kaj so mediji na tem področju na tem, da bi ljudem povedali drugačno zgodbo? Novinari ste žrtve, ampak ne tukaj vi prisotni, ampak ta celota, ker večina ljudi je čakala, kaj se bo naredilo. Dejstvo je, da demokracija ni imela eno divizijo, ne, kot je jemo, rečemo Hitler, ki je prišel na oblast, ker jemo SA, tudi nemo se rekli kapitalisti, ko prišel gor v Ljudka in ga bom ni vladoval, ne, dejansko je pa okoljno, pri nas pa tega ni bilo, pri nas nimamo dejansko dekomunizacije, pri nas ni bilo zavezniško vojaško pravo, ki je upravljal komunizem, sami Slovenci, ki pa očitno nismo ostali naredili. In zdaj je samo stvar mladina, novih rodov ali koče svet v tej državi, v bistvu to so novi služni, ki so po svoje še slabšem položaju kot prej, ne, ali pa pač ne vem, kaj bo narejeno. Dejstvo je, da mora vsak pri sebi se vprašati, zdaj, ko ostane, kaj je naredil za to demokracijo, za to slovensko državo, za poštenje, za pravice in resnico. Če tega ne bo, ni šans. Dobro. Jaz bi se kratek komentar na to, kar si je povedal gospod. Zdi se mi, da je bil Edvard Kardelj človek, ki je zelo dobro poznal slovensko dušo. Dejstvo je, zdi se mi, da gremo nazaj k Edvardu Kardelju, da ga imamo radi, ne vi, ampak nas splošno. In da je to hotenje iti nazaj k Edvardu Kardelju iz dneva v dan večje, tudi zaradi gospodarske krize. Zdaj, kaj se bo zgodilo, tega ne vem. Je pa dejstvo to, da naslednikom Edvarda Kardelja zmanjkuje denarja. In da bo ta akumulirani vpliv nekomu prodan. To se mi zdi zelo pomembno. S tem, ko se ta podjetja, ki so zdaj v velikih škripcih zaradi krize oziroma tako imenih tajkunskih prevzemov, ko se to zdaj prodaja, izginjajo vzvodi te oblasti in malikovanja duha Edvarda Kardelja. To bo še zelo zanimivo za skupaj. Skratka, iz Slovenije se ne splača iz sveta, zato ker bo tako zanimivo to. Ja, vlajoče moje ime. Na istočnico lastništva je eno pravzaprav zelo konkretno vprašanje. Gospod Franklj, vi ste omenjeli PAC, ki kot enega od lastnikov smo videli, kaj se je dogajalo po tej regiji z mediji, ki so jih oni prevzema, pa dobro, tudi kakšnega avstrijskega lastnika bi se našlo, ki ni dosti boljše se odrezal. Po drugi strani pa posebno recimo finance spremljam, no, že zelo dolgo, ne, in se mi zdijo en zelo pozitiven fenomen in se precejšnji miri pripisal tudi lastniku, kakšno ga imate. Zdaj, ne vem, prvič, ali je to res, to je mogoče večkrat nerodno, ker je zelo direktno vprašanje, ampak ali je to res in kaj so tiste karakteristike, ki bi jih vi recimo kot izpostavili kot kakovost lastnika, ki je mogoče tudi da se stvari se pri vas konkretno privažno, če se tako razvijem. Če smem samo razširiti vprašanje, povabim tudi vse ostale tule in tudi ljudi na drugi strani, da če imate kaj, če bi radi kaj dodali k temu, kar bo gospod Frankl povedal, govorimo o kakovosti in lastnosti lastnika. Ja, hvala lepa. Vacov primer in tudi primer Stir je mogoče v nekaterih primerih ne posod, je sledeč. Oni so šli, zanimal jih je hiter denar, kar je čisto legitimno. Zastopnik Vaca na teh trgih je bil gospod iz Makedonije, oziroma je še Srđan Kerin. On je vse hiter zelo... Hiter je zelo...
Hiter je našel za vsakim skupni jezik, to je odzevalo v uredniških politikah. Mediji so postali malo bolj gledljivi oziroma hitrejši, bolj se dal brati, je bil najprej denar, pa je ta denar počas ginevo in so prišli mediji v težave in vlad se je potegnil ven. Kar zadeva našega lastnika Ponjarja, jaz seveda moram, že sam po sebi bom hvalil svojega lastnika, pa vendar tudi nekatere izkušnje kažejo, da tako v tujini kot tudi domovini niso vsi enaki. Ne? Ponjar ima to funkcijo, o čem je govoril, kdo je že govoril o heraldskeberju, niste govoril, ne gospod Zalazni, ne? Heraldskeber, ne? Skratka, ima to neko funkcijo. Mogoče ni povsod vidno v osebi, ampak v nekih osnovnih uredniških postulatih. Ti osnovni uredniški postulati držijo in teh se moramo držati in na podlagi teh postulatov, ki vsebujejo resnicoljubnost, poštenost, zavezanost ljudem, se dela denar. Ne veliko, ampak dovolj, da se lahko normalno oplaja. Ne, in to je na dolgi rok najboljša strategija. Skratka, Ponjar omogoča to, da služiš na dolgi rok nek pametni denar z neko pametno uredniško politiko. To je to. Gospod Frankar je omenil logiko Boljeja. Špigel vsi poznamo, pa tudi zdaj je šel že skozi ene svoje traumatične zgodbe po smrti Rudolfa Augsteina. Ampak Rudolf Augstein oziroma njegova ekipa je bila kriva za padec Franca Jozefa Strausa. Zaradi tega so Augsteina zaprli, pa potem po demonstracijah izpustili, policija je delala čistke po prostorih Špigla. Se pravi, Franc Jozef Strauss je bil desni politik. Hkrati je Willy Brandt govoril o Špiglu kot Scheißblatt, kot neke vrste drekaš časopis, če nekako kanalizacija, če je to tako prevedem, kot se to zdaj pri nas uporablja. To se pravi, lastnik je ohranil svojo pozicijo, služil svoji pravici, da tako rečem, temu, kar je zapisal, jaz sem prej omenil kodeks. V Nemčiji je popolnoma normalno, da je ta kodeks vsem dostopen takoj. Na internetu ga najde s tremi kliki ali pa z dvema klikoma. Pri nas je to nekaj imaginarnega ali pa je nek kodeks, ki ne služi oziroma za katerega je neumnost, da se uporablja beseda kodeks. In to je tisto, kar je temeljno. Bi se pa dotaknil še nečesa drugega, ko je gospod govoril, pa gospod Kmetec. Koliko distributerjev v Sloveniji obvlada časopisno založništvo? Eden pa pol, ne? Ali pa en pa en slab, da tako rečem. Tukaj ni nobene konkurence. Politika drži roko nad tem. In ko ste govorili o dekomunizaciji. Vsi smo poskušali z lustracijo, ampak z lustracijo nismo nikamor prišli. In še danes večina ljudi meni, da bi bila tista lustracija leta 1992-1993 nekaj popolnoma nepotrebnega, da bi povzročila ne vem kakšne takšne in drugačne razprtije, razdelitve in tako naprej. Jaz bi na tej točki še dal nekje mislijo o našem tedniku, ki bo v letošnjem letu v bistvu obhajal 60-letnico. In o naših lastnikih, do katerih je lahko kar nekaj predsodkov ali pa nekih namišljenih idej. Dejstvo je, da je tednik Družina nastal pred 60-timi leti v Goriški škofiji kot škofijski list. Skozi leta se je razvil v verski list. Z osamosvojitvijo je postal slovenski katoliški tednik in obstrajno razmišlja o tem, kako razvijati vsebine in mnenjske vsebine na različnih področjih družbenega življenja. To vključuje kulturo, gospodarstvo in splošno obča družbene vprašanja. V tem smislu bi soglašal z gospodom Franklom, da gre za dušo in telo, gre za denar,
v sami osnovi, za zasnovo, da mora medij v bistvu biti samosvoj, samostojen, gospodarsko samostojen, in to je vse skozi bila dobra lastnost te družbe, ki se jo lahko včasih razume kot morda, ne vem, crkvena družbena ustanova ali kakorkoli drugega, pa to ni. In v tem smislu se mi zdi, da je ta avtonomnost medija v tem telesnem delu nujno potrebna, da se potem lahko, da lahko potem pride do organskega razvoja nekega medija, ki je, ki bo letos praznovalo že 20 let. No. Jaz bi rad temu dodal samo še tole, uredniška politika. Jaz sem živ v Ameriki zelo dolg časa in zbral tam, kakšne časopise, recimo če vzamemo za primer časopise Wall Street Journal, potem New York Times in Washington Post, vsi so bili v lasti, v družinski lasti. Tem tistra, torej ta družinska, družina je izbrala enega urednika, ki je po svojem nazorskem prepričanju bil njim podoben. To se pravi, Wall Street Journal je bil konservativen, New York Times je bil liberalen, Washington Post recimo ravno tako. In potem je ta urednik ostal na svojem uredniškem položaju 10, 15 ali pa 20 let. Ne? Zdaj, v Sloveniji je to nepojmljivo, predstavljate, jaz ne vem, koliko urednikov smo imeli v zadnjem času v delu, ne? V zadnjih nekaj let, to se izmenjajo kar naprej, ne, jedno pride, pa gre. Urednik ima potem popolno energenco na tem, kako oblikuje časopis, seveda mora pa nekaj denarja narediti, zato ker z izgubo časopis mora spisnovati, mora plačati svojih novinarjev. In pred leti sem jaz v New York Timesu prebral članek, ki ga je napisala Gay Collins, to je bila takratna urednica uredniške strani New York Timesa. In meni je to tako, to je tako tisto, ki sem naredil, da sem potem to opisal in napisal pred leti za revijo, ampak to je čisto na kratko, zakaj gre. Ne? Ona pravi, pri New York Timesu delimo časopis na dva dela. Eden je poročevalski, drugi je pa uredniški. V poročevalskem delu objavljamo novice in poročila, ki pa ne smejo biti politično obarvana. Tam novinar, ki napiše poročilo, ne sme svojega svetovno-nazorskega prepričanja vtikati med vrste. Pri nas seveda to se stalno dogaja in to je bila praksa v uspešnem režimu. Ne? Prav, naprej pa Gay Collins pravi v uredniškem delu New York Timesa, pa uredniki, ki jih je recimo ducat, objavljajo svoje komentarje, ki pa so politično obarvani, ona pravi, mi ostro ločimo med obema dvema deloma. Pri nas je vede, seveda je to popolnoma zamišljeno in imamo primere, torej, to je cela vrsta, ko imamo poročila in v poročilih o tem, kaj se dogaja, tisti novinar meša svoje politično prepričanje in selekcionira novice. Kako bi Slovenija prišla nekam v eno relativno normalno torej, obdobje ali pa razmere, se jaz seveda v tem času ne predstavljam. Hvala. A to se deluje. Moje ime je Boko Stajovic, jaz sem v novinah stroke na 59. Najprej bi upozoril na eno stvar. Pred sebe daj mikrofon. Bi upozoril na eno stvar, namreč mi izmeram iščemo krivce izven. Treba priznati, da smo malce novinarji krivi sami. Saj za delo se mi zdi, pa kakor se mi zdi, da je Darka povedala tudi za večer.
novinari so dobili delnice časopisa za delo vem, potem pa so te delnice na hitrico prodali po ugodni ceni te delnice v rokah koga drugega. Jaz sem sam, kada pridem v kakšnemu časopisu, takoj predlagam, zmenim se za honorar, ne, zdaj sem že v pensionu, rečem, ja, ampak polovico mi plačajte, polovico mi dajte po delnice. Teda slovenska novinarska scena ne pozna. To je ena stvar. Druga stvar je tudi to, da seveda, ker se sklicujete na razne tuje časopise, jaz vem, da smo mi, ko smo se učili šestih novinarskih pravil, pravzaprav brali prekrasno knjigo Egona Ervina Kiša, ki je bil rumeni novinar, absolutno, ampak če tisto knjigo preberete, bi najdemo ugotovite, da je bilo v rajnki Avstro-Ogrski svoboda novinarskega poročanja desetka, če ne stokrat večja, kot potem v Jugoslaviji in potem v socialistični Jugoslaviji. In tudi danes. Ne? Če danes jaz recimo poslušam televizijo, dobim sledečo zadevo. Tam in tam se je zaletel en avto, sem zvrnil z ceste, nikoli ne omenijo imena, pač pa povejo bistvo policijskega poročila, ki se glasi tako, policija zbira obvestila. Torej, ta policija je kot udba nenehno zbirala obvestila in to se pravi, da to počne še danes. Ne, nikoli pa ne pove, bo se zaletel, pa se je zgodi nič. Če sem jaz, ker sem bil kriminal reporter, z mojim prijateljem Timetom, ki je bil takrat konkurent pri Dnevniku, če sem prinesel brez enega kara poročila, so me zavrnili, ga nisem mogel objaviti, konec je to vse možno. Toliko bi spovedal samo o tem, kudej malo glavo se skrbi, niko se meni. Ja, jaz bi samo repliciral na to zadevo, ki se tiče kodeksa, pa zakonov, pa pravil in razno razne ostalih zadev, ki ne bi bila pripravljena tako strokovno, neka strokovna združenja ne bi te zadeve delala. Veste, za me osebno, kot novinarje, je popolnoma vseeno, s koliko kliki jaz pridem na kodeks, ki je objavljen pri nekem mediju. Jaz, ko ta časopis preberem, vem, ali se ta časopis drži enih osnovnih etičnih standardov, ki, verjemite mi, v vsakem kodeksu so napisani. Noben časopis, noben medij nima slabega kodeksa, napisanega na papirju, ker papir zdrži vse. Vprašanje je, ali se tega kodeksa drži in ali zdrži neko strokovno presojo tega kodeksa. Ko nam politika želi vsake 4 leta, pa 2 leta, pa zdaj že mogoče celo malo bolj pogosto, na javni televiziji spremeniti zakon o RTV-ju, se dostkrat v javnosti pojavi, ja branimo avtonomijo, ali pa ta zakon bo dvignil avtonomijo novinarstva, ali pa ta zakon bo uničil avtonomijo novinarstva. Avtonomije novinarstva se ne dela zakonom. Dobrega dnevnika, dobrih oddaj, dobrih odmevov ne morete predpisati zakonom, se ne da. Naredi ga ekipa novinarjev in urednikov in če ti znajo svoj posel, ga bodo naredili in isto je s časopisom, z radijem ali pa z revijo, s katerokoli zadevo. To delajo ljudje, ne? Ne zakon. Se ne da predpisati dobrega dela zakonom. Koliko se ne da dobrega mostu zgraditi z zakonom. Ne? Seveda obstajajo standardi, po katerem se zgradi nek most, ampak naredi ga bojo pa ljudje, oni bodo tisti beton oziroma količina cementa vmešan noter. Ne? Če je gofal, se bo most podaril. Sam to rečem. Ja, ampak lastnik sprejme kodeks in vsi ostali ga sprejmejo in se ga držijo. Pri nas je problem, da nekaj sprejemamo, se tega ne držimo. In nihče to ne sankcionira. Očitno imamo problem z spoštovanjem tistega, kar smo podpisali sprejeli. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, bi rad še par izkušenj z vami delil. Recimo to, kako je sopotnik notranje ministrice nagovaril mnoge naše oponente, ne nas tožijo za to, da bi mi morali povečevati rezervacije, zaradi katerih bi mene lastnik potem odstavil, ampak
tega, kar je naredil Miro Senica, ne bom delil z vami, zato ker moram oditi na neko poslovno obveznost. Jaz se vam zahvaljujem, ker ste mi dali možnost in bil z vami, gospod Lah, kolegice, kolegi, občinstvo, hvala lepa, sprejmite moje opravičilo, kar moram jeti. Hvala lepa. Škoda, da kolega Frankl gre, ker potem bi zvedel, da je Boni, večerovo vodstvo se v 90-ih letih pogovarjalo z Bonierjem in da je to najbrž tudi eden od razlogov, to pa zdaj odgovarjam Bogu Sajovicu, prav ima. Res smo novinarji naredili napako, ampak za večerove lahko rečem vsaj to, da smo bili pač globoko naivni, nevešči tovrstnih, ti me gledaš, ne vsi, ja, ne, ampak bi rekla, da kar vsaj polovica nevešči tovrstnih iger in da sem jaz prepričana, da bi vsekako, tudi če ne bi tako hitro popustili in prodali svoje delnice, bi politična elita v spregi s kapitalsko našla pot, da bi to naše lastništvo prišlo v druge roke. Da pa je prišlo v druge roke in da se je cena delnic tako porasla, ne, da so začeli pač ljudje prodajati, je pa krivo tudi to, da je takratno vodstvo večera ugotovilo, da je prava pot sredinski časopis, res pluralen časopis in da so potrebne tudi vlaganja, ki jih časopis sam ne zmore. In se je začelo pogovarjati recimo z Bonierjem. Ne? Ne, da bi bil seveda večinski lastnik, ampak da bi za določen delež vložil v večer, da bi se ta lahko razvijal. In to seveda ni ostalo skrito, jasno, in potem se je ta akcija za nacionalnega interesa začela in razplamtela. To je to zgodbe, ki pa so potem prihajale, pa so res na meji verjetnega, kot sem že omenila, to parkiranje delnic, da se ni vedlo pri katerih prijateljskih poti, prijateljskih, ne za nas prijateljskih, seveda, jih imamo. Do tega zdaj, da res kupuje, ne, to ne vem, kje je še možno v razvitih deželah zagotovo, ne, da kupuje podjetje s 4 zaposlenimi hišo z 200, pa vse to je tako, da bi zajec požrl kačo, no, ne, in vse to res, kot sem že rekla, tudi nam kredibilno zmešuje. Kar pa zadeva gospoda, ki je govoril o tem, da nismo, da ni jasno, ne, da smo nismo na jasnem, ali smo kontinuiteta, ali smo diskontinuiteta, pa samo to, ne, na mladih svet stoji, ampak mladi, ki prihajajo danes v novinarstvo in tudi prevzemajo že odgovorne položaje, razmišljajo in pišajo približno takole, prejšnji sistem, ki je po Janši totalitaren. Ja, dobro, no, mislim, po Janši totalitaren. Mladi ne vem, ali res ne vedo, ali nimajo pojma, smo mogoče tudi mi krivi, ampak nas preglasijo, nas, ki smo tisti sistem živeli in vemo, da ni bil po Janši totalitaren, ampak da je bil v resnici. Mislim, nas ne poslušajo, ali pa nismo dovolj prepričljivi. To je to. In jaz tu ne vidim prave rešitve. Meni je všeč, da smo se spet začeli vrnili k temu, kaj naj novinarji v tej slovenski družbi in državi počnemo in kako to doseči. Kako doseči kakovost na novinarstvu in tako dalje. Vendar pa, morda mi bo kdo zameril, sedaj eno vprašanje. Tisti, ki ste starejši, jaz sem v novinarstvu 40 let, ko so kolegi prej omenjali, kako dobro to od njih dela. Torej, ravno toliko, da sem pol novinarskega dela opravil v totalitarnem režimu, pol pa v Novi Sloveniji. Vendar in to bo Darka priznala, novinarji, vsaj nekateri, ali pa se nekateri domišljamo, smo dali precejšen prispevek k temu, da se je Slovenija
osamosvojila tako Pocelje, da so šla na plano ena demokratična gibanja, Demos in tako naprej. Morda je bila v tistem času storjena velika napaka, ko si Demos ali pa Desnica ali pa Nova demokracija ni iskala zaveznikov med temi novinarji, ampak nas je poprek označila za protagoniste starega totalitarnega komunističnega režima, ker je pa res, da smo vsi bili v partiji, skupaj z Janezom Janšo, Darka Zvonar, mislim, da si bila tudi, tudi jaz sem, ni me sram tega priznati, pač ljudje smo živeli v tistem času, danes živimo v tem in danes se trudimo in tudi tukaj ne bi jaz rekel, da je vse narobe v tem slovenskem žurnalizmu. Tudi v takozvanih etabliranih medijih je veliko dobro, ne glede na to, kar smo prej govorili o lastnikih, o, o pritiskih, o gospodarskem stanju in tako naprej. Tako kot so kolegi rekli, samo dobre pa slabe novinarje poznamo in jih tudi podpirajmo dobro. To bi bilo po moje produktivno in s tem lahko premaknemo stvari naprej. In kot sem prej rekel, če bi takrat znali podpreti tisto pozitivno, bi verjetno danes ne postavljali isti vprašanj, kot bi postavljali kmetič. Bi se v tem času stvari razčistile? Ne, ampak je tako zvana desnica šla kot maksim po diviziji, to je fraza za tisti časov, po vseh starih novinarjih, in govorila o tem, da zdaj pa moramo ustanoviti svoje časopise, ki bodo pa tisti pravi, ampak ti časopisi niso novi, ki Slovenija je tako mala, da ne nadoma v pol leta ne more proizvesti alternativne količine dobrih novinarjev. Dobri novinari so bliže prestare režime. Pač prepoznati je treba, kdo so bili hlapci novinarji, kdo so bili tisti, ki so služili rdečemu režimu in tako naprej, in tisti, ki so znali delati, tisto, ki so služili resnici, ki so služili ljudem, ljudstvu. Tako približno bi morali stvari zastaviti, pa bi verjetno več dosegli, pa smo verjetno vsi skupaj delali napake, ko smo tudi takrat ločevali, samo na naša in naša. Tudi vi v občinstvu ste delali isto, ko ste selekcionirali v novinarje. Hvala. Dovolite, lahko spregovorim kot bralec. Kot bralec. Sledim to našo Ljuboslovenijo že kar nekaj let. Se vidi na mene. Dovolite prosim in razumite, kaj se je Sloveniji zgodilo. Kdo smo, kako smo. Prej je gospod govoril o kartelju, ki je rekel 1. oktobra 1942, popijte vse. Intelektualce, kmete, oficirje, duhovne očeta, postreljete, skratka se popit. To se je zgodilo. Koliko nas je ostalo? O tem ne bom več. Zdaj, prosim lepo, sprašujem se, koliko imamo mi novinarjev? Koliko je Slovenija velika? Koliko je tu bralcev? Sploh ljudi, ki znajo brati. Vso to publikacijo, ki jo dobivam v hišo, tega je ogromno. Imamo 571 novinarjev, ki so klevetali domovino po vsem svetu. Na 300 naslovov so šli. Potem pa jih bereš in je nemogoče zabrati in se razveseliš, ko drugi ljudje pišejo. In samo to bi rekla, prosim lepo, koliko je novinarjev in kaj mi od tega imamo? In še nekaj, kako so izobraženi, FDV, koliko jih ima filozofsko fakulteto, koliko je res tistih, ki so res špice. Hvala lepa. Jaz, če se bom spomnil, še nekaj povedal. Največ, gledajte, nekoč je bil, smo bili pač novinarji, smo se ločili na novinarje in na ne novinarje, pravzaprav, ne, pa oni so to raziskovali in navadni novinarji. Ampak jaz nisem mogel objaviti tega članka,
če nisem vprašal, to se pravi, če nisem raziskoval naprej, dokler nisem imel vseh podatkov. Vi so pa že takrat bolje plačeni, v bistvu poštari, to so mi pa tisti, ki so šli na CK, pa so dobro že vse napisali, pa so pa dnesi na delo, jaz sem pač na delo. To so mi pa ta pravi, jaz so mi pa fino plačali, ne mislim, in tudi čaščeni. Dolgo časa sem delil pri Pavlihi, ne, to je zanimivo tudi to, da je pravzaprav Pavliha, da prvi sprožil plas proti, ampak to se danes ne ve, ne, danes so vsi drugi bili prvi mogoči, pa bi kaj takoj začel rušati ta socialistični monolit, ne. In zanimivo, bili smo pa toliko neumni, da nismo razumeli tega, da so nas, gledajte, z dnevom samostojne Slovenije je bil ukinjen Pavliha. A vam to da, vam da to kakšno dodatno idejo, pa ti namreč en narod, ki ni sposoben imeti humorističnega časopisa, ni po moje vredni, da sploh eksistira. Hvala lepa. Najlepša hvala, mislim, se naš spol, vsi pa počas, pa bomo tudi zaključili formalni del. Se najlepše zahvaljujem vsem, ki ste se tule izpostavili, malo bolj, pa seveda tudi vsem, ki ste bili tu in ste s vami prispevki se vključili v ta pogovor.